Tamburaška priredba je verjetno prišla k nam iz sosednje Hrvaške, napisana pa je v tipičnem polka žanru, zato je mogoče, da je v originalu nekje iz naših krajev. Kakorkoli, zdi se nam, da si skladba zasluži, da jo ohranimo. Za popestritev sem ji dodal še nekaj mojih taktov. Pa ostanimo še naprej pri plesu. Skladba Fascination je davnega leta 1904 v instrumentalni obliki napisal italijanski skladatelj Dante Marchetti. Že takoj naslednje leto so mu jo ukradli Francozi. Dodali so ji svoje besedilo in pesmica se je takoj prijela in zavladala po plesnih salonih. Razširila se je tudi čez lužo in tam sta jo popularizirala legendarni Bing Crosby in Nat King Cole. Fascination, očaranje, je še danes kraljica vseh plesnih salonov, glasbenih šol, zaljubljencev, plesnih navdušencev. Uporabili so jo tudi v filmu Love in the Afternoon. Thank you.
Danny Air, znana tudi kot Danny Boy, je irska ljudska. Avtorstvo zmotno pripisujejo neki učiteljici, ki je pesem slišala od slepega uličnega violinista in jo zapisala po spominu. Irski ekonomski emigranti so jo zanesli v svojo novo domovino Ameriko in postala je najbolj znana irska skladba vseh časov. Izvajale so jo največje pivske zvezde, od Boba Dylana, Elvisa Presleya, Erika Claptona in mnogih drugih, tudi tam moraših. Pesem govori o fantu, ki se obrača na Boga z željo, da bi postal jabolko. To bi padlo z drevesa in pobrala bi ga ljubljena oseba, ga stisnila v svojo mehko dlan. O, Danny Boy. Thank you.
nastopi vojna. Ne želimo si zatiskati oči pred krutimi dejstvi. Nimamo odgovora, čemu toliko sovraštva in zla. S kratkim recitalom, ki sledi in katerega avtor je Jože Zver, se spomnimo trpečih, ki so na obeh straneh. Moška in ženska srca hrepenijo po miru. Sporočamo dejavno spoštovanje sočloveka in s tem upanje in ljubezen. Vsak izmed nas lahko nekaj stori in doda en mali drobec, da bo svet boljši in lepši, da bo zadonela voda radosti. Katjuša, Katjuša, Jože Zver. Katjuša, spomni se tistega maja, so jablane in hruške cvetele in nedra mladim deklicam brstele. Jokala si tedaj, zakaj? Si vedela, da tisti mesec maj ne pride več nazaj? Solza na licu, drhtijo roke, melankolija praveva srce. Vrni, vrni se, prelestni maj. O, da ljubila bi še vsaj enkrat in da jokala bi od sreče, kot jokala sem takrat. Vzeli so mi vse, moža in dom in domovino. Ukradli so ime mi in srce. Pela sem tisto pesem ptiču, ponesi jo tja na vojno polje in poglej, če mož vojak še tam nekje živi. In če je živ moj mož, se vrni brč povedat mi veselo vest. Čakala te bom dneve in noči. Če je mrtev je, nikar, nikar ne skljuvaj v oči. Mogoče bodo še posledice zazrle v nebo in najna pogleda se morda tam gore srečata. In meni bo vsaj za trenutek lažje in lepo. Thank you.
Pa nas je ljubezen do petja in plesa.
Zadek leta namreč plešemo v združeni folklorni skupini Klas in Šumnik, kjer splete popestrimo slovensko ljudsko pesmijo. Prav tako pa se rade udeležimo tudi revije ljudskih pevcev in godcev, kjer z večglasnim petjem očaramo srca poslušalcev in režije. V veselje nam je prepevati domače pesmi in ohranjati bogato zakladnico slovenskega izročila. Nimamo imena, ker smo pevke iz folklore. Lahko smo kar folklorne cvetke. Prisluhnimo štajerskima ljudskima Le pridi fantič moj in Veselja dom, avtorja Antona Martina Slomška. Bye.
še lepše kot obrani dekliški glasovi, to, da se jim pridružijo zvoki tamborašov, seveda. Poklone cvetke in tamboraši borovnica v skupni skladbi Tam, kjer murke cveto. Ki na poseben način simbolizira njihovo delavnost in angažiranost.
saj so prepotovali svet in izvedli nešteto koncertov. Tamburaši Borovnica in na avtocesti. Smo izbrali nekaj biserov.
Eden od teh je tudi valček ob Savi. Sodi med prve in najstarejše notne zapise skladb ansambla Avsenik za klavir in harmonika. Priredbe vseh Avsenikovih skladb, ki jih danes poslušamo, je za tamburaše napisal gospod Jože Zver. Sedaj pa prisluhnimo igrivemu ritmu poskočnih valov ob Borovniščici, ob Savi.
knjigo je šla Avsenikova slava v svet. Karavanški vrhovi so bili navdih za mnoge Avsenikove viže, še posebno na Golici, ki je že desetletja med najpogosteje izvajanimi skladbami na svetu. S karavankami pa je povezana tudi naslednja viža, Tamburaši in Večer na Rodleku.
Pevec je tista, ki je zagotovila, da danes tamburaši v Gorici delujejo. Zakaj? V 70-ih letih, ko je poučevala tukaj v osnovni šoli Borovnica, je učila glasbo, vodila pevske zbore in pa tudi šolski tamburaški orkester. In tukaj smo, danes z nami. Veliko je delala z otroki in kar pet tamburaši danes na odru. Kakšen zašel tudi v špice od kolesa. Gospa Zorc je rada delala z otroki, včasih se je to delo zdi, kot da gre več ali manj veter, da nima nekega učinka, ampak glasbeniki za nami so dokaz, da se je nekaj ohranilo in pred parimi leti vzklilo v novem času. In zato se tamburaši iskreno zahvaljujejo vam, gospa Marija, in vam podeljujejo priznanje, ki vam ga boste izrečila gospod Jože Zver in pa gospod Karel Nikolavčič za dolgoletno delo s tamburaši, vzgojo mladih tamburašev in vodenje šolskega tamburaškega orkestra. Hvala. In je rekel, to je več, kot si zaslužiš. In zdaj sem tu, z vsemi svojimi slabostmi. Jaz pa mislim, da ste eden od tistih angelov, mladi gospa. Srečen sem, da lahko nadaljujem vašo delo. Thank you.
in konec. A prav? Ja. Evo, tunika. Ne, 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 ne